Tole je Audi, a ne? Ampak ne moj. Zaenkrat še od avto hiše vrtač kran. Tole pa paket za bebe od Nutrenda za obravnavanje telesne mase in definicijo in tako naprej. Z nami je pa nagrajenka, ki si vse to poslužila v nagradni igri sodelovanju avto hiše vrtač kran in protini.si. Vesna, ki je narisala najlepšo risbo avta. Jaz ti čestitati moram. Glavnem predati moram ključe, ki jih imam. Zgubil sem jih, ne, sem jih. Ok, imaj. Pa predati moram paket od protini.si, tako da uživaj v vožnji, pa uživaj v proteinih in dodatnih prehrani, tako da boš lepa v avtu, ker avto je tako že lep, ti si tudi lepa, tako da boš sam to še ohranila. Pika na i. Pika na i. Yeah. Svaka čast, the best. Uživaj. Hvala. Ega, že res, da pri golfu prva stvar, ki crkne, da je to šofera. Ne? Ampak pri avto hiši vrtač imajo ugodne pakete na avte starejšte 4 let. Men se ga štima, tako da zdaj ste pa vi na vrst. Ajde, a ja, samo še nekaj, ej. Zraven pa dobite še darilo, ne? Kakšno avto kozmetiko pa to. Sayonara!